Pozdravljeni v oddaji Preprosto naravno. Tema današnje oddaje je AEQ, klinična somatika. Splošno prepričanje je, da postanemo zaradi starosti negibljivi, mišično pač zakrčeni. Naš današnji gost, Aleš Ernst, se s tem sploh ne strinja in nam bo povedal, zakaj se s tem ne strinja. Pozdravljen, Aleš. Pozdravljen. Povej, zakaj se s tem ne strinjaš. Kaj ne drži. Enostavno, ne? Enostavno. Sam je tako pogosto, oziroma splošno, da ljudje enostavno mislijo, da pač tako mora biti in da tukaj ni nobene pametne pomoči, ampak da pač ima srečo, če se ti to zgodi čim kasneje v življenju. Čeprav se da skozi spreminjanje razumevanja, počutja, bolečine pa gibanja, to skoraj v vseh življenjskih obdobjih bistveno spremeniti oziroma izboljšati ali oziroma celo odpraviti. Kaj pa vidiš recimo skozi svoje delo s strankami kot največji problem za težave, ki jih želijo stranke odpraviti? Mislim, največji problem je nepotrpežljivost. Ker današnji način življenja z krediti, z leasingom, z obroki, z vsemi stvarmi, ki pač spadajo dan zraven potrošniški družbi, ljudi enostavno naredijo nepotrpežljive. In za nobeno stvar ne rabijo varčevati, nobeno stvar se ne rabijo razmišljati, pa gledati, kako bi prišli do tega, ampak enostavno se odločijo, dobijo. To čim hitrej, čim na čim lažji način. Ne, in posledično se cel življenje odvija vedno bolj hitro, ker enostavno na nobeno stvar nismo pripravljeni čakati. Zdaj, ko stvari delaš vedno bolj na hitro, je poraba energije vedno večja. Zdaj, človek ima pa zelo omejeno količino energije, ki jo lahko v enem dnevu iz hrane predela v energijo za gibanje. In pa smo vedno večkrat brez energije, pa enostavno ne čutimo, zakaj. In to je v bistvu, tak poenostavljen povedan, največji problem, ki pa pol vodi v tako imenovano senzorno atrofijo, spravo vedno manj čutiš, ne sam sebe, tudi okolico, plus tega si preobremenjen z različnimi držlaji, ki te bombardirajo z vseh strani, oziroma tudi sam se lahko zamotiš pa usmer svojo pozornost na milijon različnih stvari in pa počasi pozabiš, kako si, oziroma to, kaj je ful popularno biti v zdaj. Ne. Čeprav je osnovni problem, ker ta senzorna atrofija pol vodi v izgubo občutka, izgubo čutenja mišic kot takih, in pol, ko mišico slabše čutimo, jo slabše premikamo, ko jo slabše premikamo, jo še slabše čutimo in pa se zakrčimo. Enostavno ne zato, ker to hočemo ali pa to nočemo, ampak se navadimo na to, ne vemo, da smo tako in enostavno se sprijaznemo s tem, da tako pač mora biti. In posledično ta zakrčenost, ki je telesna, pa rata pa še čustvena, nas pele v to, da postanemo trdi, negibljivi, bolečina nas pa na to vedno bolj opozarja. Ker osnovna funkcija življenja, ali pa če hočete definirati, kaj je življenje, vidite, da je gibanje. Zdaj, zakrčenost pa gibanje pa ne gre skupaj. Kakšno povezavo pa imajo čustvo pa zakrčene mišice? Brez kontrakcij mišic ni čustev. Čustva sicer produciramo v možganih, čutimo jih pa še leko, možgani pošljajo ukaz v telo, da se mišice skrčijo na določen način, ker imenujemo čustven vzorec. In ko mi to kontrakcijo ali pa tudi daljšanje mišic, odvisno od čustva, začutimo, čutimo čustvo. In zdaj jasno je, da če imate močno čustvo, sproži močne kontrakcije. In te močne kontrakcije pa porabljajo ogromne količine energije, ker ve vsak, ki je se pol ure za mizo kregu z nekom drugim in je bil zelo čustven in je po pol ure sedenja pa glasnega govorenja bil toliko utrujen, kot da je odlaufil 10 kilometrov. In pa se vprašate, zakaj, ne? Ker dejansko ste imeli izjemno močne čustvene reakcije, oziroma čustva in mišične kontrakcije. In zdaj, če tako čustveno stanje traja dlje časa, ker je pa običajno zelo pogosto, izgubimo sposobnost, da čutimo, da imamo mišice napete, tudi če je recimo čustvena kriza minila in ostanemo zakrčeni in se nam posledično spremeni drža, gibanje, glas, izraz na obrazu in
postanemo drugačni. Zaradi nekega močnega dogodka, smrti, nesreče, razočaranja, prevare, izigranosti, karkoli, sproži močno čustvo. In to je pa. Znači, to so vzroki za kronično napetost mišic, ne? Katere se praktično ljudje sploh ne zavedamo, da jih imamo. Ne? Ja, navadno se na njih, tako ko se riba ne vede v vodi, ker je pač voda je naravno okolje, ker ta zakrčenost mišic običajno pride počasi. Ali pa, če pride zaradi poškodbe, močne travme, jo sprejem na močno bolečino in pa, ko bolečina počasa popušča ali pa izveni, mi v bistvu mi ne opazimo, da smo veliko bolj zakrčeni kot pred tem dogodkom. Sploh zato, ker te naravne varovalke za to, da čustva spustijo, in to je pomankanje hrane, ki je včas bilo splošno prisotno, oziroma ste imeli, če so imeli srečo, 7 let debelih pa 7 let suhih krav, ne? Tega danes ni več, ker morate vedeti spet tako, ne? Če primerjate mišico z avtomobilom, ki ga ne znate ugasniti, spravo, ki dela, tudi najbolj trmast avtomobil bo nehal delati, ko mu zmanjka bencina. In zdaj, včasih so ljudje imeli bistveno težje čustvene situacije, ampak so na ta čustva niso mogli pretirano dolgo ali pretirano močno odreagirati, ker ni bilo hrane za dost. In so mogli biti zelo racionalni, danes pa tega ni, ne. In ti v bistvu dosti delam za stranko, ki je, v 40, je stara 40 let, pa je izjemno močno napeta in pa skozi učenje, pa skozi aktivne terapije ugotovi, da je vzrok za tako močno čustveno napetost prišel, ker je, ker so jim psa povozil, ker jim je psa povozil avto, na katere je bila ona kot punca izjemno navezana, ki je bila stara 7 ali pa 8 let. In je 2 meseca bila zelo čustveno prizadeta zaradi tega dogodka in je pa to mišično zakrčenost, ki je 2 meseca ali pa 3 trajala, potem vzdrževala do 40. leta, ker nikoli ni zmanjkala energije na ta način, da bi se čustva izklopila. Tako kot recimo se nekom, ki živi v Somaliji, pa mu otrok umre, ali pa, ker enostavno, če je vaše preživetje odvisno, da 10-litrsko kanto vode nesete 2 kilometra na glavi od vodnaka do hiše, ne morete biti zakrčeni v centru telesa zaradi tega, ker vam je otrok umrl, ker enostavno pa ne morete preživeti. In to je ta osnovn obilje, energije, pomankanje časa, pa v bistvu posledično povezano nepotrpežljivost, ki vodi v ostale čustvene, čustvena stanja. Kaj pa se lahko naučimo s AEQ klinično somatiko? Osnova je, da začnemo drugače razumeti pomen občutka, pa pomen bolečine. Ker v zdajšnjem času je pač ta pomen občutka čist pomanjšan zaradi naglice, pa zaradi brezčutnosti življenja takšno kot je. Ne? Drug problem je pa, da se funkcija bolečine razume napačno in gledamo na bolečino kot na nekaj, kar nas ustavlja in nam otežuje življenje. In se jo poskušamo znebiti čim bolj na hiter, pa na vse možne načine, ki jih imamo na voljo. Na voljo jih je pa vedno več. Čeprav realno, če gledate, vidite, da je funkcija bolečine ta, da nam pove, da nekaj ne obvladamo zadost in nas ustavlja. Na koncu konca bolečina, kakršnokoli že je, nas hoče ustaviti, ker pomeni, da je hitrost, s katero živimo, ali pa obremenitev, pod katero smo, ni v skladu z našim znanjem, kako lahko učinkovito gibamo, zma živimo, da to lahko brez bolečin izvedemo. In klinični somatiki je osnovna namen ta, da ljudje, ki se učijo, začnejo drugače, povečajo si občutek za gib, za mišico, za telo nasplošno, skozi premikanje, ne skozi, da so na mir pa razmišljajo, kako so, ampak da poskušajo telo zavestno premakniti in pa ocenjujejo, kakšna je razlika med tem, kaj hoče premakniti, pa med tem, kaj dejansko premakne. In bo zelo hitro opazil, da so izjemno velike razlike, ki jih drugače sploh opazijo, ne, ker ni časa, ali pa niti ne vejo, da je pomembno. In pa, ko si povečajo občutek, je možno spremeniti kontrolo. In ko spremenimo občutek in kontrolo nad gibanjem, lahko gibanje bistveno bolj uskladimo,
usklajenost vodi pa v učinkovitost, ki je pa nasprotje od vzroka za bolečino. To je pa neurejenost, neučinkovitost, pa zakrčenost, kot če lahko tem rečete. Ne? Kakšna pa je razlika med AEQ v klinično somatiko pa klinično somatiko? AEQ sem dodal, ker sem učenje klinične somatike, ker sem se učil pri Marti Peterson, skozi lastno prakso pa ostala spoznanja, tudi na področju psihe pa čustev, nadgradil, ker sem opazil, da ima dost veliko pomankljivosti. Predvsem za tega, ker je bila razvita v drugih časih, ker je klinična somatika se je razvijala v bistvu na osnovi Feldenkrais metode, ki je bila razvita v 50-ih, 60-ih letih prejšnjega stoletja. Thomas Hanek je pa klinično somatiko v bistvu spet razvil kot evolucijo Feldenkrais metode, je pa klinično somatiko definiral v 80-ih letih prejšnjega stoletja, ko še ni bilo interneta, ko še ni bilo mobitelov, ko je bilo življenje po nekaterih raziskavah 2-3 krat počasnejše kot danes. Ne? In enostavno opaziš, da deluje, sem da manjka. In je spet pol AEQ klinična somatika v bistvu adaptacija vseh teh somatskih metod, ki so bile razvite v preteklem času, ki je bilo življenje dosti bolj počasno kot danes in je prilagojena sedanjem trenutku, zato da ljudem, ki imajo bistveno večjo senzorno atrofijo kot pa 50 let nazaj, pa bistveno manj časa, pa več energije na razpolago kot 50 let nazaj, dajo možnost, da povrnejo občutek pa nadzor nad lastnim gibanjem in življenjem, tako kot se včas lahko s tem metodom, sem zdaj pa te metode niso prilagojene. Enostavnega razloga, ker so avtori teh metod umrli in nasledniki jih pa niso razvijali pa prilagajali spremembam v okolju, v katerem jih izvajamo. To je v bistvu glavna razlika med AEQ klinično somatiko pa AEQ pa klinično somatiko. To je nekaj, ker prej, recimo, pred 20 leti ni bilo toliko računalnikov, ne? To, kaj je bilo, so bile tiste pisalne mize, ali pa kaj, ne? Računalnik, mislim, telefoni, ali pa tudi, recimo, ne vem, pred 50 leti, tudi večina jih ni kosila za kosilnico na pogon, ne, ampak je bilo ročno. In to so drugi gibi, ne? Radi tega, verjetno, ne, to je potrebno nagraditi. Problem je, da nekdo, ki zna na roke, lepo pokositi traung, on ne rab, ne klinične somatike, ne somatike, ne AEQ-somatike, ker on dejansko je obdržal sposobnost, da usklajeno premika svoje telo in tudi doseže tist, kaj hoče, pa tudi večinoma ve, kaj hoče. Sam te ljudje so pa generalno bistveno bolj počasni od ostalih. In zato tudi če znajo, ker večino bo rekla, pa kaj sem zajebal s tem, enostavno naredim, vzajem, kupim kosilnico, se usedem, pa se pelem. Ne? In zdaj, kaj se zgodi? Če jih primerjate vpliv znanja. Ne? Znanje, ki je uloženo v navadno ročno koso, v primerjavi z motorno kosilnico, je bistveno manjše. Ne? Ampak znanje, ki ga pa mora imeti koseč, če kosi na roke, v primerjavi z unim, ki ga mora imeti tunka voz kosilnice, je pa spet bistveno manjše. Vedno vidite, če hočete neko delo narediti, mora biti neka količina znanja ali pa truda, če hočete delo izvesti. In zdaj, več, ko imate znanje, manj rabite truda. Sam problem je pa glih tiska, sem prej rekel, ne, da če hočete dvigniti svoje znanje, rabite čas. Zdaj, če časa ni, ali je pa čas preveč dragocen, enostavno ne vložite svoj čas v učenje pa dvigovanje znanja, ampak kupite mašino, ki več zna in potem vi rabite znati manj, naredite pa enako. Ne. Sam je pa problem, ko vi enkrat zgubite saj to osnovno koordinacijo, ki jo rabite za grabiti sneg, kidati, ali pa kosit, ne, je pa vedno težje igrati tenis, ali pa barbinton, ali pa ping-pong, ali pa tudi teč. Ne. Ker glih največji problem fizično, če gledam pri ljudeh, s katerimi delam, je to, da izgubijo sposobnost rotacije. Spravo, izgubijo sposobnost, da znajo prsen koš premakniti v eno smer, medenico pa v drugo smer, nekaj, ker če hočete kositi na roke, morate obvladati v nulo. Ne. Zdaj, včas, ker so se gibi, ker je gibanje bilo, je temeljilo predvsem na tem, da ste z gibanjem naredili delo, ki je bilo potrebno za preživetje in večino energije, ki ste jo rabili za delo, ste dobili iz hrane, ki ste jo pojedli, ne pa iz motorja ali pa iz električne vtičnice, ne, so ljudje enostavno bili prisiljeni, da so znali rotacijsko se gibati. Ne.
Danes se je pa gibanje, ki je potrebno za upravljanje dela, predvsem spremenilo v to, da smo se iz stoječega prestavili v sedeč položaj, pa da za izvedbo dela rabimo premikati ročke, pritiskati gumbe in da glavnino energije, ki je potrebno za izvedbo dela, ne pride iz hrane, ki jo pojemo, ampak iz energije, ki jo kupimo drugje. Ne? In pa se ta rotacija, jo ne uporabljamo, ko jo ne uporabljamo, zgubljamo občutek za njo, ko zgubljamo občutek, jo še manj uporabljamo in pa ratamo trdi. In pa prije do tega, da najbolj bistven del človeškega telesa, in to je trup, postane stabilen, trd in ne sodeluje pri izvedbi gibov in gibi pa predvsem se izvajajo iz rok pa iz nog, kar pa pripelje do nepravilne uporabe telesa, če gledate na dizajn, ki je bil skozi evolucijo razvit predvsem zato, da smo znali čim bolj racionalno uporabljati energijo, ki je bilo vedno premalj, časa je bilo pa vedno pač, kukor ga je bilo treba. Danes smo pa to spremenili v to, da predvsem moramo biti čim bolj racionalni za porabo časa, energije imamo pa, kuk je treba. In pa se človek za krč zategne in ne hodi prav, ne leži prav, ne sedi prav in ne giba se prav, tako pri delu kot pri športu. In pa na ženo navadno sedenje boli. Ali pa zjutraj se ostanemo veliko bolj utrujeni pa razboljeni, ko smo šli zvečer spati. In to ljudem ni jasno, ne stroki, ne navadnem, pa vsakem človeku, koliko je to možno. Čeprav je pač to, kar razlagam glih o tem problem. In tudi moji predhodniki, ki so se ukvarjali s tem, se s tem problemom niso srečevali tako pogosto, ko se jaz danes in je bilo treba logično nekaj narediti, da je učinkovitost višja. Kar pa spet pomeni, da je AEQ v primerjavi s klinično somatiko ali postavljami somatski na to veliko bolj kompleksen, zato da se morajo ljudje veliko bolj ustaviti, da se začnejo učiti, ker v primerjavi z 50 leti nazaj, mi zdaj, če karikiram, se vozimo večino časa po avtocestah, 130, 50 let nazaj so se večino časa vozili po lokalnih cestah, 70, 100 let nazaj so se pa večino časa vozili 30 po makadamskih cestah in to je čist, vidite, višja hitrost, manj občutka, manj pozornosti in danes prije do tega, da je več znanja po občutka v avtu, ugrajenega kot pa v šoferju. Mm. Še 50 let nazaj je bilo pa glih obratno. Ja, še malo, kako pravijo, skozi bo avto, da sam bo že vozil, ne bo po hrabo voziti. Ne? In bo to opazen zanimivost, da več, ko bo samo vozečih avtov, več bo poškod pri športu. Ker se enostavno nehaš gibati na vse različne načine z občutkom, pa z zavedanjem, pa z znanjem, ampak bo sem še gas, pa trud, pa zdrž, pa stisen, pa premagi bolečino in greš v skozi nove zmage do končnega poraza. Praktično potem sedenje je eno od tistih glavnih načinov ali napak, katere delamo ljudje, ali bi rekel, da kaj drugega. Samo sedenje niti ni napaka, vprašanje je, kaj delaš, ko sediš. Ne? V času ljudje, ko so se usedli, počivali, ali pa so razmišljali, pa se pogovarjali o tem, kaj bojo delali, ko se bojo ustali. Danes pa delo večinoma delamo sede. In v času vam rekli, da dvigam se zrit, pa pej delati. Kaj pa danes lahko rečeš nekom, ki dela sede cel dan? Ne moreš mu nič, ne? In problem je pa ta, ne, da somatski refleksi, ki jih vsak ima, brez katerih ne more biti živ, ne, enostavno pride do tega, da se, če vi hočete delo narediti, se vam aktivira tako imenovan refleks zelene luči, ki vam skrajša hrbet in vi pa sedite. Skrajšanje hrbta vas pa sili, da bi se ustali. Ne. Zdaj, kaj morate pa delati sede, nimate druga izhoda, kot da napnete trebuh, da vas pritisne nazaj v stol. In v bistvu, čeprav sedite, pa na prvi pogled nič posebnega ne počnete, porabljate ogromno količino energije in ste pol od tega utrujeni. Ali vas pa kriz začne boleti, ne? Ker v bistvu en vas iri na gor, drug vas nazaj vleče in pa pride do raztezanja mišic, mišice, ki jih pa raztegujete, pa začne boleti. To je osnovni problem samega sedenja danes, ker je enostavno vse se dela sede, velika večina stvari. K zanimivom pogovoru se vrnemo po kratkih oglasih.
Društvo za osebno kreativno rast in razvoj Pesem duše, Ustvarjalna akademija Pesem duše, Karmična diagnostika, Reiki tečaji, Šamanske delavnice, Intuitivna umetnost, Regresija in progresija, The Reconnection, Theta Healing. Kozmetični center Barbara Novak. Storitve: nega obraza in dekolteja, nega telesa, manikura, pedikura, masaže, depilacija, laser, permanentni make-up. Kozmetični center Barbara Novak. Uresničite svoje cilje in želje. Kariera, odnosi, osebni razvoj, finance. Društvo Pesem duše za osebno rast in razvoj. Bodi to, kar hočeš biti. Z Alešem Ernstom se pogovarjamo o AEQ, klinični somatiki. Aleš, kako izboljšamo občutek, ki smo ga zgubili s takim načinom življenja? S tem, da si vzamemo čas, pa da razumemo, da če hočemo mišico začutiti, jo moramo zavestno premakniti. Ker če vi odtečete 5 km, pa zraven ne gibov ne izvajate zavestno, ampak jih naučeno, tako kot ste se naučili teči, kdo ve kdaj, izvajate, to še ne pomeni, da bolj čute svoje telo, v bistvu bolj čute utrujenost pa tiste neprijetne občutke, ki iz tega teka proizvajajo in vam dolgoročno še zmanjšujejo občutenje telesa. Ko pa si vi vzamete čas, pa se umirite, pa začnete gibanje zavestno izvajati, tako da se ukvarjate s tem, kaj delam, ne, kaj bi rad s tem naredil, pa začnete pa opazovati, da ideja, ki imate v glavi, da bi radi premaknili določen del telesa na določen način, ne paše skupaj z izvedbo. Spravo, v bistvu paste, da čeprav zavest ve, kaj bi rada naredila, ne zna ukaze v mišice poslati na tak način, da bi mišice pač to izvedle. Ker ključna stvar, ki je zelo velikat problem, no, večinoma problem, je ta, da se ljudje ne zavedajo, da če me trde mišice, pa če ne morajo mišice sprostiti, da to ni problem mišice, ampak je problem živčnega sistema, ker mišica dela samo in edino tisto, za kar dobi ukaz iz živčnega sistema. Zdaj, odkje ta ukaz pride, ali iz zavesti, iz podzavesti, ali pa iz, recimo, hrbtenjače, ali podaljšene hrbtenjače kot refleks, mišica ne ve, niti jo zanima, niti nima svoje pameti, spomina, čustev, zamir, nič. Ampak enostavno, če imate vi trdo mišico, pa je noč, te imate trdo, pa celo boli vas, je to evidentno, da nimate sposobnosti, da mišico sami izklopite, ker če pa vi ne morete, kdo je lahko? Ker če mišica hočete, da je napeta, mora v njo prijeti napetost skozi živčen sistem. In zdaj, če hočete mišico sproštiti, morate spremeniti napetost, ki prihaja do mišice, to pa maser ne more. Lahko samo vi naredite, ampak je treba pa spremeniti delovanje nevromuskulaturnega sistema in to je pa, to se da pa narediti, ker vsak je lahko videl pri svojem otroku, od rojstva do odraslosti, kako se spreminja delovanje nevromuskulaturnega sistema skozi učenje. In to je v bistvu osnovni namen, da opaste, da tisto, kar hočete, pa tisto, kar dejansko izvedete, ne paše skupaj. Sem zdaj, če gibe izvajate hiter, pa konstantno razmišljate o tem, kaj boste naredili čez
x časa, ne, ve teh stvari spoh upaste, ne, in pa zdrsnete v neskončno količino kompenzacij pa improvizacij, kar pa povzroča nered, nered pa vedno boli v kakršnikoli obliki ga imate. Ne. Omenil si prej bolečine med spanjem, ne? Kako pa lahko uravnati te mišice, v bistvu, na katere nimamo vpliva, ko spimo? Vem, recimo, ena izmed takih pogostih je, da ljudi ne, se pritožujejo nad čeljustjo, da imajo preveč zategnjeno. Uh-huh. Kako lahko to se reši, recimo? Direktno to ne morate spremeniti, ker na podzavest direktno vplivati ne morate. Sprav, ko enkrat spite, je, spanje je rezultat življenja. Zdaj, če hočete spremeniti delovanje podzavesti, je edin način, da se to naredi ta, da spremenite delovanje zavesti dovolj dolgo, pa dovolj temeljito, da prije do spremembe podzavesti kot posledica tega. Sprav, če želite zmanjšati stiskanje čeljusti v spanju, je treba, ko ne spite, ko ste pri zavesti, opazovati, na kak način imate skrčene mišice, ker nikdar pa niso skrčene sam te mišice, ampak je vedno to cel vzorc. Ne? In običajno je vzrok za, za recimo, za ta primer, ki ste ga navedla, to, da, je, da ima oseba zelo močno aktivirano, zelo močno aktiviran, tako imenovan refleks srdeče luči in to je to, ki ga skup stiska in to je ponovat posledica negativnih čustev, skrbi, razočaran, strahu. In zdaj, ko si ti v takem krču nekaj časa, na začetku zavestno, ker veš, kaj se ti dogaja, imaš čustvo z razlogom, pa počasa se na to navadiš, te mišice držiš na 5-24 ur na dan. In ko si pri zavesti in ko spiš, ko nisi v zavesti, ne? Ko nisi pri zavesti. Čeprav je treba spet paziti, da če gete pa v nezavest, ali pa komo, ali pa narkozo, se pa to sprosti, ker tega pa tudi podzavest neha delati. Ne? Sem spanje pa ni tako, zavest se izklopi delno ali pa v celoti pod zavest, pa ne. In zdaj takrat imate vi stisnjene mišice, recimo prsnega koša, trebuha, glavo vam naprej potegne in stisne zobe. In pol te zobe, ki jih mogoče čez dan stiska, zato ker ne moreš šefu povedati, kam mu gre, ali pa tašči, ali pa komorkoli drugem, ne. In ko to traja nekaj mesecev, pa tudi po noč tako spiš in nimaš pa nobenega vpliva na to. Ko pa skozi recimo ajeku somatske vaje, začutiš, opaziš, pa začneš spreminjati zavestni nadzor nad mišicami, ki v rdeči luči so pretirano napete, se pa ta kontrakcija v tednih pa mesecih, ko to delaš, spremeni in posledično tudi podzavest se spremeni in neha spati z stisnjenimi zobmi. In potem je problem oziroma bolečina odpravljena. Super. Kaj pa najbolj pogoste bolečine v hrbtenici, v okolkih, v kolenih, recimo, kaj so tam vzroke za težave? No, osnovni vzrok sem že prej navedel in to je to, da zgubimo sposobnost rotacije. Zdaj, na sposobnost rotacije daleč najbolj vpliva glih to, da zakrčimo trebušno mišico. Ker trebušna mišica je dosti široka in ko zgubite sposobnost daljšanja trebušne mišice, se avtomatsko prenehate pravilno rotirati. Vedno težje se obrnete nazaj, da pogledate, kam grete vzvratno, ali pa pri hoji je hoja vedno bolj poenostavljena. Ker osnovni vzrok za te bolečine, ki, za katerim trpi največja večina ljudi, sploh pa, ko se enkrat starejši 40 let, je poenostavljanje. Ker če gledate, osnovna stvar pri človeškem gibanju je, da je izjemno kompleksno. Čeprav, če ga nekdo obvlada, se deluje zelo enostavno, ampak ni. Ne? In če primerjate vpliv kompleksnosti na gibanje, lahko zelo lepo vidite čist primer, kak gre razvoj otroka, pa koliko je to povezano s hitrostjo njegovega premikanja. In vidite, da na začetku, ko se rodi, nima dobene kompleksnosti gibanja oziroma znanja in je hitrost, katero se lahko premika, nič. Potem pa počasi z meseci se uči in vedno bolj kompleksno zna povezati mišice v neko kompleksno celoto, ki pa ni zakomplicirana, ker otrok ne zna komplicirati. Ampak se razvija počasi, točno tako, koliko mu postaja bolj kompleksna nevronska mreža v možganih in zna mišice bolj usklajeno premikati. In potem bolj, ko je kompleksen, bolj je hiter
Bolečina mu pa pove ali pa strah, kadar gre predaleč, oziroma gre v gibanje, ki je komplicirano, ali pa nima do znanja, zato da bi s hitrostjo ali pa zahtevnostjo, s katero se želi gibati, to izvedel in se ustavi. Počaka, si da malo več časa, da se nauči in gre naprej. Ne? In to pri ljudeh pa je pripele do tega, da ki nimajo časa, se jim ne da komplicirati. Ampak ne razumejo pa, da je da kompliciranje pa kompleksnost je zelo velika razlika in enostavno želijo poenostavljati gibe. Kratkoročno je stvar sicer izboljšana, sem pa lahko paste, da oseba ne hod več kompleksno, pa lahkotno, pa mehko, pa lebdeče, ampak deluje trdo, robotsko. Ker če se vprašate, kak je osnovna razlika med gibanjem robota pa med gibanjem človeka, bo vsak rekel, da robot nima to kompleksnega gibanja, ker računalniki ne zmorejo tukaj hitrostno računanja in imajo manj senzorjev priklopljenih na računalnik, pa manj motorjev, ki jih računalnik krmili in pa deluje gibanje robota, sicer spominja na človeško, sem deluje robotsko, štorasto, enostavnejše. Človek pa, ampak če pogledate recimo, kaj z leti se dogaja z ljudmi, pa vidite, da vedno bolj hodijo podobno robotom, trdo. Ker je vedno manj občutka, spravo število senzorjev se zmanjšuje, pa število motorjev, na katere njegov računalnik vpliva vedno manjšenje, pa gibanje vedno bolj trdo. In ta zategnjenost gibanja je pa osnoven problem, zakaj pride do vedno bolj pogostih, pa vedno močnejših problemov s hrbtenico. Povezano z njo pa pol s kolki, pa s koleni, pa z rameni, z vratom, z glavo in vse, kar spada zraven. Pa največje težav, recimo, s hrbtenico, s kolki, pa s koleni v tem. Ja, in ker, posledično, ne? Ja, ker ljudje imajo potrebo, da se veliko gibajo, sicer zdaj ne več skozi delo, kot včasih, ampak skozi šport. Po drugi strani imajo energije za to gibanje za dost. Ker je energije za dost, v bistvu ne rabijo biti varčni pa ekonomični za porabo energije, tako kot nekdo, ki živi v puščavi ali pa v kakem revnih področjih in ne rab dvigovati svojo učinkovitost gibanja skozi boljšo usklajenost, kontrolo pa občutek, zato da porab čim manj energije za tisto gibanje, ampak celo delamo po sistemu, da več kot pokurimo v čim krajšem času boljše za nas. Čeprav je dizajn človeškega telesa glih obraten. Da porabimo čim manj, pa s tem naredimo čim več. In pol, ker je gibanje vedno bolj agresivno, vedno bolj se gre v trud, energije za neučinkovito gibanje ga je zadost, je tudi vedno več teh težav, ker telo nas pa s to bolečino samo ustavlja, ker smo mi prehitri glede na znanje, ki ga imamo. Tako vsak ve, da če se loti nekega dela za premalo znanja, zaboli. Tako je drugače. To pa definitivno, ne? Kaj pa z temi starostnimi pogojenimi boleznimi? Kako to vpliva? No, glih ta vedno bolj poenostavljena gibljivost, se pravi, ker vedno robotsko. Bolj se tako vedno manj uporablja zavestni del uma za to, da nadzira gibanje. In kar ne uporabljaš, atrofira. Tako kot mišice, glede tako živčne celice in pa se začne zmanjševati število nevronskih povezav zavesti, kar vodi pol v zelo veliko teh starostno pogojenih težav, od demence do vseh teh bolezni živčnega sistema, zmanjšanje spremembe samopodobe, samozaupanja, pa želje potem, da raziskuješ, pa da imaš življenje vedno bolj kompleksno, ampak poskušaš življenje vedno bolj poenostavljati. In bolj, ko je življenje poenostavljeno, bolj drsite v entropijo, ki na koncu vas pripelje pa do zaključka, ki ga doskrat pride prehiter, oziroma dost ljudi sicer je živih, sem je pa kvaliteta življenja taka, da je zelo, da v bistvu niti ne moreš še zaživeti, ampak životarijo ali pa hočejo poskušajo preživeti, ker enostavno so pretrdi in nekdo, ki je trd fizično, je trd tudi čustveno ali pa v načinu razmišljanja in pa ali poskušajo se boriti in te starostno pogojene bolezni, ki jih je vedno več, so v veliki meri posledica ravno tega, da izgube občutka, izgube mehkobe, izgube učinkovitosti gibanja.
Kaj pa demenca? Kakšno vezo ima demenca pa gibanje mišice, gibalni sistem? Zavest se razvije predvsem z učenjem gibanja. Ko se rodimo in pa nekje do, odvisno koliko ste stari, kdaj ste živeli, recimo zdaj v sodobni družbi, ker je veliko bolj urejena pa predvidljiva, se učenje gibanja ali pa potreba po učenju gibanja zaključi že tam pred 10-12 letih, oziroma vedno prej, ker je vedno bolj vse urejeno, vedno manj je nevarnosti, vedno manj je treba biti pozoren, kaj delaš, ampak sem si moraš definirati, kaj brat naredi in potem greš in rineš, dokler ne dobiš tega. In ko razumete, da se nevronska mreža, ki nam omogoča pa tudi govor, pa pisavo, pa razmišljanje, pa kulturo, pa vse ostalo razvija, predvsem skozi zavestno učenje gibanja, skozi otroštvo, pa lahko razumete, da če je tega zavestnega gibanja z leti vedno manj in imamo vedno večjo potrebo, da življenje poenostavimo, zato da ne rabimo razmišljati, kaj delamo, ampak izvajamo določeno rutino, vedno znova sem to rutino izvajal naša podzavest. Zavest pa vedno manj uporabljamo in se tem primerno atrofira. In ta atrofija zavestnega dela uma pa bistveno spremeni delovanje in postajamo vedno bolj podobni dojenčkom. In mora nekdo za nas skrbeti oziroma postajamo dementni. Se pravi, zdravilo za vse te težave, ki sedaj omenjamo, je v bistvu zavedanje v gibanju. Zavedanje gibanja oziroma da ločimo, da če gibanje izvajamo, pa se ga ne zavedamo, ker razmišljamo o nekih drugih stvareh, da dejansko ne vpliva na delovanje zavesti. Ampak v bistvu je izvajano več ali manjši meri podzavestno in s tem ne izboljšujemo kompleksnost delovanja našega telesa kot celote, uma in mišic. In pol posledično prije do tega, da je, smo vedno manj kompleksni, smo vedno bolj enostavni in je življenje vedno bolj zahtevno, težko pa tudi boleče. Večina metod odpravlja praktično simptome, ne? Recimo bolečine v hrbtenici. Ne? Znači, klinična somatika AEQ odpravlja vzroke. Ne? Meni ni bilo jasno, ne samo sedaj tukaj, ampak nasplošno, bolečine v hrbtenici, kako so povezane z mišicami. Ne? Zakaj imam jaz bolečino, zakaj imam boli hrbet, a praktično rešuješ hrbet, a težava je v mišici. Kako sploh do tega prid, pa kako sploh ozavestiti to, da imaš ti težavo z mišico, ne pa s hrbtenico? Nekomu, kar sploh ne ve o temu nič. V bistvu je še, moraš še korak dle, da nimaš težavo z mišico, ampak za tistim, ki mišici, mišico krmili, pa prijemo spet gor v centralni del uma. Če vi zgubite občutek, ali mišica napeta ali ni napeta, v bistvu ne vete, kakšna je. In večinoma se napne in jo držite na 30, 40, 50 odstotkov tonusa, brez da se vi tega zavejate, ker jo držite podzavestno napeto. Ampak, ne glede na to, da se vi zavedate, da so mišice napete ali niso, one ustvarjajo tonus. In zdaj ta tonus ustvarja pa pritisk na strukturo, rečemo tudi na hrbtenico. Ne? In zdaj, če ste vi skozi leta razvili to tako imenovano senzorno-motorno amnezijo, ki vam drži mišice na določeni kontrakciji, to ustvarja obremenitev na hrbtenico. In pa se hrbtenica na to obremenitev, ki je posledica nereda, odzove z bolečino in vas opozarja, da nekaj uredite, da ne bo več bolelo. Sam, ker se ne gre odpravljati vzrok za problem in to so nepravilni ukazi iz motornega dela možganov do vaših mišic, je logično, da se tudi problema ne da rešiti. In en od zelo lepih načinov, kako lahko definirate, koliko dejansko se za katero vzrok ve, za katero posledico ve, kakšen je vzrok, je, da pogledate število različnih pristopov k enakem problemu. Vidite zelo hitro, da recimo zlom noge se urejuje na stalno en in ist način. Ne? Če pa pogledate, recimo, kaka so priporočila za odpravo bolečin v hrbtenici, pa vidite, da je na tisoče različnih pristopov, ki so običajno še dosti nasprotni en drugem, in pa vam je lahko kristalno jasno, da se v bistvu noben točno ne ve, kakšen je vzrok za problem in ga poskuša reševati na veliko različnih načinov. Ne? In zdaj, skupno je pa to, da
vsaj kako so meni znani, večina načinov, s katerim se rešujejo problem v hrbtenici, se ne ukvarja z spremembo delovanja nevromuskulaturnega sistema tizga, ki ga hrbtenica boli. Ampak se mu priporoča, da ne ojača mišice, da ne razbremeni hrbtenico, da ne se navad na to bolečino, ker pač nima drugega izbora. Ne. Noben se pa ne ukvarja s tem, da ta oseba sama sebe nauči s pomočjo recimo, učitelna klinične somatike ali pa učitelna gibov, da začuti, da nima občutka nad mišicami v hrbtu ali pa v trebuhu, ker običajno je prej trebuh problem, ker ne znate sprostiti mišic trebuha, zato vas hrbet boli, ni problem v mišicah hrbta. Da vi sploh dojamete, da nekaj ne znate in da se pa naučite, kak podaljšati te mišice in bako jih znate podaljšati, če le lahko vzpostavite tisto, kar je nujno potrebno, da ni bolečino hrbtenic in to je, da znate z minimalnim možnim tonusom mišic trupa obdržati pokončno držo. In sami se vsak gledalce pa lahko vpraša, če se ostane, ali dejansko stoji brez napora lahkotno, tako kot ne bi homo sapiens, pokončni človek, v bistvu stal, ali mu je stanje težko in že po minuti dveh gleda, kam bi se usedel. In pa točno vidite, če se vprašate, kak čutim mišice, ali imam hrbet dejansko maksimalno sproščen, da lahko še stojim, ali pa treba, tudi boste videli, da niti v bistvu ne vete točno, kak ste. Ne. Jasno je, da ne zdaj mešati, da morate imeti mišice čist sproščene, ker zdaj, če mišice čist sprostite, boste padli na tla. Samo je pa spet razlika, ali vi stojite na petiku, da držite v rokah dve skivski žaklji cementa, ali ne, ne. Ker večina ljudi, nažalost, spoh pol, ko so starejši kot 40 let, paradoksalno, bolj ko so športno aktivni, slabše, ne, gre spat z isto tenzijo, ko pa držijo 20 kg v rokah. Ne. Zdaj nekaj časa to zdržiš, pa se navadaš, pa se bo nekak, pa telo enostavno začne tako protestirati, da doseže svoje. In to je, da moraš spremeniti način življenja, ker poskušaš se umakniti ali pa nekak zmanjšaš problem in poenostavljaš, namesto da bi šel v bolj kompleksnost. Ker to je edin način, da dejansko lahko rešiš to. In ko ti skozi AEQ-vaje povečaš kompleksnost gibanja, ki ti je na začetku vedno komplicirano, ker imaš premalo znanja pa občutka, se pa ta sposobnost, da ti mišice znaš bolj primerno napet, krajša, daljša, točno to, kot je najmanj treba, da to narediš, dvigne in se s tem poveča urejenost, učinkovitost in vzrok za bolečino enostavno zgine in posledično, ker ni vzroka, tudi bolečine ni več. Ne. Če se pa boriš proti tem, pa hočeš premagati svoje telo, pa sebe, sami vemo, kam, če te nekdo premaga, ni nikoli dober. Na vrsti so zanimivi oglasi. Društvo za osebno kreativno rast in razvoj Pesem duše. Ustvarjalna akademija Pesem duše. Karmična diagnostika. Reiki tečaji. Šamanske delavnice. Intuitivna umetnost. Regresija in progresija. The Reconnection. Theta Healing. Kozmetični center Barbara Novak. Storitve. Nega obraza in dekolteja, nega telesa, manikura, pedikura, masaže, depilacija, laser, permanentni make-up, kozmetični center Barbara Novak. Uresničite svoje cilje in želje. Kariera, odnosi, osebni razvoj, finance. Društvo Pesem duše za osebno rast in razvoj. Bodi to, kar hočeš biti.
Z Alešem Ernstom se pogovarjamo o AEQ, o klinični somatiki. Aleš, večkrat omeniš v pisanju med govorjenjem, da se pravilnega gibanja naučimo z učenjem in ga s tem tudi združujemo. Na kak način to je to mišljeno? Ja, da... Misliš, da človek ne ve več se prav gibati, da se mora dejansko naučiti? Ni mu treba. Danes, če imate vi učinkovito gibanje ali pa ne, ni neka bistvena razlika, ker učinkovitost se prestavlja na mašine. In zdaj bolj ko pazimo na to, da so stroji učinkovitejši, paradoksalno smo mi vedno manj učinkoviti. To je pa tista fraza, ko si prej rekel, za vodo, to če moj otrok umrl, mora biti gibljiv. Ja, zdaj pa to ni treba, ker se lahko, čeprav je pač treba vedeti, da glavni razlog, da so ljudje bili prej tako učinkoviti v gibanju, je bil zelo krut. Ne, in to je preživetje. Ker evolucija nima čustev in se ne ukvarja s tem, ali je te prav to ali ni prav, ampak hej, če češ preživeti, znajd se. Ne? Ampak znajdljivost je pa predvsem posledica domišljije pa razuma. Ne? In včas je bilo standardno, da dvakrat preštudir, enkrat nared. Ne? Vestnost, disciplina, odgovornost, pa to, da si pač se zavedel, da če češ kaj večjega, da pač moš imeti potrpljenja in ne zdaj, da sem čakaš, da ti nekaj dajo, ampak da konstantno delaš na tem in se gibaš proti cilju in tega vsega danes v sodobni družbi je vedno manj oziroma ga ni. Ne? In sami vete, koliko težko je najdeti nekoga, ki je discipliniran, odgovoren, vesten, natančen, pošten, da izumira zlo. Ne? Kaj pa med športniki, recimo? Kaj pa tam velja, se pravi, recimo, če prije do poškodbe ali pa do kakih težav? Sicer je odvisno od športa, ampak pri večini športov to velja, da si preslab. Da moraš nekaj ujačati, da, ali pa enostavno, da nisi iz pravega testa. Uh-huh. Kakorkoli, se to lahko gledate non-stop, da so igravci ali pa športniki, ni več tukaj, kaj so dosegli, ampak v bistvu se sem čaka, dokdaj bo šele zdržal, pa da se ne bo poškodoval. Vse je najbolj strah poškodb. Ne? In to je nekaj, kar še 30-40 let nazaj v športu je bilo čist skrb, ker se noben ni s tem, ki je preveč obremenjeval. Danes pa večinoma, če berete v športu, vidite, kake poškodbe so, oziroma se bojijo, upam, da ne bo prišli do take poškodbe. In zdaj, jasno je, da šport vedno bolj izgublja gracioznost, mehkobo, občutek pa znanje, ampak to pomankanje vseh teh lastnosti se nadomesti z silo. Z vedno več sile in stvari. Zdaj ste lahko gledali rokomet v Franciji in vidite, da virtuoznosti pa iznajdljivosti pa zvitosti je vedno manj. Vedno bolj je vse skupaj podobno borbi, ne pa igri. In pa logično je, da so poškodbe med igravci ali pa med športniki stalnica in da danes je čuden, če je nekdo star 25 let, pa da ni bil vsaj parkrat resno poškodovan. Sploh pri športih, ki so najbolj popularni in to so običajno športi, ki so bolj enostavni oziroma ne rabijo veliko učenja. In danes tudi pri otrocih, ko jih opisujejo v šole športa, vidite, da se večinoma vse temelji na treningu, na trudu, na tem, da se potrudi, da je vse od sebe, dokaz se. In vedno večkrat dobim na terapijo 12-13 let starega otroka, ki ima išijas ali pa bolečine v hrbtenici, težave s koleni. In jasno, ko se pogovarjam starši, pa izvem, da recimo 11 let ali pa 12 let star otrok trenira 5-krat po uro, pa pol na teden, ker je čist mim. In to sam en šport. In pa jasno, da ni nobene širine in nima neke dinamike oziroma sposobnosti, da ni kompleksen. Še največji problem je, da pa se pri takih otrocih, ki se veliko gibajo skozi šport, se ne ukvarjajo z pridobivanjem delovnih navad. Se pravi, otrok ne dela, ampak se uči pa trenira in vesten odnos do gibanja, ki ga delo da, sami vete, ko mi je oče rekel, nared to, pograb uno, pomet tisto, pobarvi to, če niste naredili tako, ko je treba, je bil problem. Ne?
Danes so vsi veseli, sam če otrok nekaj gre narediti in koliko naredi, se vse. Jaz sem je logično, da pol taka nenatančnost, nevesnost, povezana z veliko količino gibanja, ki je danes pri športu normalno, pripela zelo hiter do težav, ki so včas bile rezervirane sem za zelo stare ljudi, ali pa še za tiste ne. Tam se je normalno, da dobiš 17 let starega rokometaša, ki ima kronične bolečine v hrbtu že zadnje 2 do 3 lete, pa noben točno ne ve, zakaj. Močen je, zdrav je, kondicije ima, hrbet ga pa boli, pa visi na eno stran, pa šepa na eno nogo. Ne paše skupi. Gli zaradi tega, ker je ta izguba občutka, pa izguba pomena občutka pa časa, da si ga vzame za učenje tako, da se že tam po 12. letu v športu je učenja skor konc, oziroma se učijo skozi neskončno količino ponavljanja. Kako je pa najbolje se lotiti učenja AEQ z klinične somatike? Odvisno od stanja, v kakem ste. Zdaj, če imate to zakrčenost pa izgubo občutka za gibanje, je izjemno močno. Tam v bistvu je najbolj priporočil način aktivna terapija klinične somatike, kjer pride do največje možne povrnitve občutka, tako da v bistvu začnete, dejansko se začnete zavedati, kaj počnete in pa lahko tudi skozi somatske vaje, ki jih dobite, dvigujete ta način. Ne? Zdaj, drug način, ki je zdaj tudi zaradi lažje dosegljivosti bolj pogostje, so AEQ somatske delavnice, kjer se tam da v bistvu se srečate z osnovnimi principi metode, da začnete sami, ker ključno je, da razumete te stvari, ker razumevanje vodi v spreminjanje mišljenja. Spreminjanje mišljenja vodi pa v spreminjanje življenja. Ker drugače, če temeljite vse skupaj na tem, ali verjamete, ali to, ali ne, je že sporno, ker je razum ne spusti novih informacij prek do mišljenja. Zdaj, pri somatskih delavnicah v bistvu sicer učenje ni tako hitro, oziroma ni tako učinkovito, kot pri individualni terapiji, sem je pa lažje dosegljivo in tudi cenejše. Ne? Tam pa v bistvu se učite osnovnih AEQ somatskih vaj, ki jih potem znate tudi doma narediti. Ta tretja varianta je pa skozi knjigo, kjer so tudi principi opisani, pa osnovne somatske vaje, s katerim si lahko doma sami pomagate, da začnete bolj razumevati, kam je, pa zakaj me te stvari tako utrujejo. Ne? Ker je tudi vedno več učiteljev AEQ somatskih gibov po Sloveniji, tudi najdete na spletu, in lahko vam pomagajo z učenjem gibov, ker vas nadzirajo, vodijo in vam omogočajo, da bistveno bolj povečate lastni občutek za to, kaj počnete, ko pa če to delate sami ali pa če tega sploh ne delate. Ne? Se pravi, že razumevati vzrok, ključni vzrok, zakaj me nekaj boli in delati na odpravi tega vzroka, se pa tudi lažje odpravi dejansko bolečino na telesu. Ja, to je nujno, ker če vi se vprašate, zakaj me boli, pa dobite odgovor, ne vem, ne? Pol imate veliki problem, ker dokler nekaj ne veš, ne moreš nič spremeniti pametnega. In zdaj, ker se ljudje, ker ne poznajo teh osnovnih stvari, ki smo se prej pogovarjali, ker še 50 let nazaj se s tem ni bilo treba ukvarjati, ker večina ljudi je večino dela upravljala stoje, večino dela gibanja izvajala z energijo, ki so jo dobili skozi hrano, pa mogli se v bistvu obvladati, veliko stvari so mogli znati. Danes je tega vedno manj, vedno bolj smo osko usmerjeni in vedno bolj se nam mudi. In zdaj, če ti dobiš odgovor, ne vem, ki je v bistvu obenem tudi odgovor, ki je največji, s katerim najhitreje prihranite čas. Pač rečeš, ne vem, pa greš naprej. Sam rešiš, pa nič ne. Ne? In zdaj, razumevanje, zakaj boli, je ključno, da sploh lahko ugotovite vzroke in potem se ukvarjate z vzroki, da jih odpravite. Ker če ne razumete, ne morate najdete vzroka, če ne najdete vzroka, se cel čas ugovarjate sem s posledicami. Ne? In zdaj,
splošen pogled na to, kaj boli, pa zakaj boli, saj pri kroničnih bolečinah ni točen, ker iz enačbe odstranjujejo možgane oziroma zavest, ki je pa ključna, da spremenite v telesu karkoli, ker edin zavest lahko spremeni karkoli, skozi mišice, ker ostale dele telesa pa nimate, ki pride pod nadzorom in to je vse, kar imate, zavest pa mišice. Zdaj, če že na to ne morete vplivati, pa ne vete, kaj delate, je jasno, da je problem. Ko pa začnete razumevati vzroke za bolečine, lahko pa spremenite svoj odnos do sebe, do gibanja, spremeni se mišljenje in se pa v bistvu odpravlja vzrok za problem in s tem tudi problem sam, bolečine same. Kakšen pa je pomen rednega izvajanja gibov, praktično klinične somatike, somatskih gibov, da jih redno izvajam potem? Zaradi tega, ker je sodoben način življenja, v katerem živimo, takšen, da nas konstantno sili v poenostavitve. Če hočete pa biti ok, da ste recimo tem zdravi, pa da vas nič ne boli, morate pa konstantno dvigovati svojo kompleksnost. In kompleksnost lahko dvigujete samo skozi učenje in kar pomeni, da je treba se redno učiti ali skozi gibe, ki jih izvajate že tako čez dan, sem jasno, te gibe izvajate zavestno, pa bolj počasi oziroma lahko rečete vestno, pa natančno, na podoben način, kot če hočete nitko vtakniti v iglo, če ste šlampasti, nepozorni, pregrobi, vam to nikako ne bo uspelo. Ne? Sem se vprašate, kolikrat to naredite dejansko, skor nikoli. In ko vi se s tem redno ukvarjate, najprej skozi somatske vaje, potem pa to logiko razmišljanja, ki jo dobite skozi ta IQ pristop, itak vam začneš klapati. Potem pogruntaš, čak, če sem spremenil te pa te stvari, sam s tem, ko sem se na tla vlegel, pa sem se ukvarjal s tem, kako bi gib naredil lažje pa kompleksno, ne pa na hiter pa z velik truda, pa začneš isti pristop uporabljati tudi pri reševanju ostalih problemov v življenju ali pa situacij v življenju in ne rine z glavo skozi, ampak preštudiraš, kako bi za uporabo glave prišel okrog zida na drugo stran. Ker je bistveno lažji, ampak na prvo žogo je dlje traja. In zdaj, ko se nam mudi, doskrat izbiramo enostavne pa hitre rešitve, za katere pa vsi vete, da so običajno se izkazajo za slabše. Da bo spet izbira vsega posameznika in redno in radovedno učenje IQ gibov nudi to, da začneš, da se spremeniš kot osebnost, da nehaš komplicirati, ampak se z učenjem dvigneš kompleksnost in kompliciranje ni več. In pa se dviguje v bistvu tvoje želje, pa tvoje sposobnosti, pa prepričanje, kaj znaš, pa kaj ne, pa kaj zmoreš. In spremeniš hierarhijo, kaj je pomembno. Prvo znanje, pa so zmožnosti, ne pa, tako kot večina ljudi vedno bolj živi, da so zmožnosti najbolj važne, znanje pa je rezervirano za šolo, ker je pa čist mim. Napisal si tudi knjigo, ne, v kateri opisuješ in so noter vaje. Ne. Priporočaš ljudem knjigo ali prej, da pridejo recimo na delavnico ali terapijo? Spet odvisno od stanja. Ne. Če so ok, da nekih težav nimajo ali pa da so bolečine, da jih razumejo oziroma niso prepogoste, je knjiga čist zadost, da skozi njo dvignejo ali pa dodajo več učenja v svoje življenje in s tem prepreče, da se stvar slabša oziroma dvignejo vse skupaj na višji nivo. Če je stanje že bolj resno, da je kroničnih bolečin ali pa gibalnih omejitev več, je vsekakor bolj prvi na delavnico, kjer se z mojim vodenjem ali pa z vodenjem katerih od mojih učencev dovolj dobro začutite pa razumete, da lahko pa doma sami nadaljujete ali skozi materiale, ki jih dobite na delavnici ali pa tudi skozi knjigo. Ne. Če so pa stvari bolj konkretne, da so to dolgoletne bolečine, da imajo čustveno komponento močno, da so nastale zaradi čustvenih dogodkov, ker jih je nažalost večina, da jih že dolg imate, da je prišli že do poškod pa do obrab, ne, takrat je pa običajno najbolj učinkovita pot aktivna terapija. Ne. Sam zdaj ta
tam je dosti dolga čakalna doba, 2 do 3 mesece, tako da dostikrat jaz v bistvu strankam priporočam, da v tistem času, ki čakajo na vrsto, da grejo na delavnico pa si, ali pa skozi knjigo, sami začnejo se učiti, ki pa tudi na konc koncu rabijo manj terapij, je tudi za njih cenej. Super. Hvala, Aleš. Hvala za gostovanje v naši oddaji. Hvala enako, hvala za povabilo. To oddajo si lahko v celoti ogledate na naši spletni strani www.preprosto-naravno.si, kjer ste posneti že prejšnji oddaji z Alešem Ernstom Klinična somatika 1 in pa Klinična somatika 2. Prav tako lahko spremljate naše novice tudi na Facebook strani Preprosto naravno.